Alenka Bratušek v ekskluzivnem intervjuju priznava: žal mi je, da sem kandidirala za evropsko komisarko. Cerarjeva dvoličnost. Poslanci stranke SMC zavračajo predlog za brezplačna šolska kosila, a pozor, denar za isti namen zbirajo kar z vabilom na pivo. Zgodba družine Stanec iz Dogoš, ki vas bo pretresla. Utapljajo se v dolgovih, živijo v vlažnih in plesnivih kletnih prostorih ter prosijo za pomoč. Vse o novem ljubezenskem parčku razkrivamo burno preteklost Sebastiana Kavace in Ajde Smrekar.